bi lahko govorili, da je že malce preživeto. Mogoče delno še velja, čeprav... zdaj pa! Gol! Za Italijo! Ne velja. Fabio Grosso. Tole je bila novost na naših ekranih, ampak offside. Messi preigrava, še vedno Messi in gol! Kakšna akcija, prišel je sam po sredini kazenskega prostora, preigral pol Francije in poslal žogo v mrežo. Argentina vodi z 2:0 in to je pravi Messi, tisti Messi, ki ga Argentinci želijo videti. Ni izpadlo tako super, ne? Želel sem reči super hiter, ko je prišlo do kombinacije med Ronaldinjem in Adrianom, potem ni več tako hitro, precej bolj pa zdaj leko. Gol do Brazil, Robinho je streljal iz leve, z levo in premagal Buffona. Vodi Brazilija z 2:0, fantastična akcija Robinha, ki je sam storil skoraj vse. Še je nevarno, predložek Aguera, zdaj je Jonas ponovno, Jonas strelja in gol! Gol! Argentino, Jonas Gutiérrez con un tiro bajo a la izquierda del arquero, lo venció y sacudió la red. Argentina 1, Francia 0, Jonas Gutiérrez. No, tole pa je zdaj velika priložnost in... Gol, Elano, gol do Brazil! Elano, šuto a bola na red je quebrou placa. Bravo, Juan. Pra Brasil, 0 pra Italia, Elano.